Lep pozdrav v skupini Bhagavad Gita, Dragulj duhovne modrosti. Danes nadaljujemo predavanje iz 9. poglavja Bhagavad Gite. In sicer od 26. verza naprej. 9. poglavje ima naslov Najzaupnejše znanje. Tako da bomo najprej pa začeli z ugodnimi mantrami. Om namo bhagavate vasudevaya. Om namo bhagavate vasudevaya. Om namo bhagavate vasudevaya. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam. Devim Sarasvatim vyasam tato jayam udirayet. Nashta prayeshva bhadreshu nityam bhagavata sevaya. Bhagavati uttama shloki bhaktir bhavati naishtiki. Namo Vishnupadaya Krishna Prashtaya Putare Shmataradana Swamiti Namine. Namo Vishnupadaya Krishna Prashtaya Putare Shmati Bhakti Vedanta Swamiti Namine. Namaste Sarasvati Devi Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunnavati Pachatati Shatarne. Lep pozdrav še enkrat. Torej, mi nadaljujemo, kot smo rekli, z 9. poglavjem. In do zdaj smo obravnavali v 9. poglavju, da malo osvežimo spomin, kako Krišna pravzaprav prepoveduje Arjuni in nadaljuje iz 8. poglavja, ne, kjer mu pojasni, da bhakti yoga ali pot povezave z absolutnim vsevišnjim gospodom prek ljubezni in vdanosti presega vse druge vrste poti duhovne, in da z njo dosežeš vse, kar dosežejo druge poti, najvišji cilj in še mnogo več jih preseže. In da je to najzaupnejše znanje, najzaupnejša skrivnost, ki ni nekaj, kar lahko doživimo šele po smrti, ampak se pravi, neka obljuba za posmrtno lepo življenje. Ampak je dosegljivo že zdaj. Je v bistvu pratyaksha vagarmam dharmyam, je duhovnost, ki jo lahko izkusimo neposredno, a ne? In nam prinaša izjemno, izjemno radost. Susukam kartum abhyayam. Ja. Ampak pravi pa pogoj, kdo je tisti, ki jo je zmožen doumeti, to največjo skrivnost, in sicer je to, kot pravi sama vsevišnja božanska osebnost, je tisti, ki je brez zavisti. Idam tudi guhyatimam pravekšamya nasujave. To ti prepovedujem zato, ker si anasujave, se pravi, si brez zavisti. To pomeni, da nikogar ne sovražimo, da nam nihče ne gre na živce. Da imamo srce usmiljeno in odprto do vsakega živega bitja. Ja, to je nekakšen predpogoj, da mi lahko razumemo to Raja Vidyo ali krono vsega znanja, Raja Guhyam ali najzaupnejšo skrivnost. No in potem pojasni, kako je on pravzaprav prežemal vse stvari, da tisti, ki so zavisni in brez vere, pravzaprav, ga ne more dosežiti. In pojasnjuje, da ljudje se norčujejo iz osebnega božjega vidika, tisti brezbožni ljudje, a ne? Da se norčujejo iz tega brez, mislim, iz tega osebnega božjega vidika, čeprav je vir vsega, ne poznajo njegove višje narave in zato, ker ne uspejo prodreti v višjo duhovno naravo, si je vse njihovo prizadevanje na tem svetu obsojeno na neuspeh. Vse njihovo znanje, vse njihovi upi, vse se zjalovi. Vse se zjalovi. Ja. Ne bojo še tako iz materialističnega gledišča inteligentni in tako naprej in pametni, ampak v resnici
v resnici povzročajo samo trpljenje vsemu svetu. Ker če pomislimo, kaj je tista sila, ki povzroča toliko trpljenja na tem svetu, so v resnici izobraženi intelektualci. Noben neveden človek ne uspe povzročiti toliko gorja kot izobraženi intelektualci, a ne, na tem svetu. Ja. Tako da, in kateri so ti izobraženi intelektualci? To so vsi brezbožni. Tudi tisti, ki se deklarirajo za pobožne, in če povzročajo neko trpljenje vsem ljudem s svojimi izmisleki, a ne, so v bistvu demonske sile. Demonska sila, ja. Torej, kot pravi Mogaša Moga Karma No Moga Gyana Vicheta Saharaksha Sim Asurim Cheva Prakritim Mohinim Svitaha. Ja. Se zatekajo, ne, čeprav se deklarirajo mogoče za pobožne. Ampak če nimajo tega odnosa z Bogom, torej, če niso se podali na pot bhakti joge. Bhakti joga je univerzalna pot povezave z Bogom. Ne glede na to, kateri veri se človek prišteva. Lahko je kristjan, lahko je musliman, lahko je kaj drugega, ne. Ne vem, žid, ne. Ali pa karkoli že. Pot, univerzalna pot povezave z absolutnim Vsevišnjim Gospodom je pot bhakti joge, pot ljubečega vdanega služenja Bogu in vsem živim bitjem. To je bhakti joga. No, in če te tako imenovani tudi duhovni ljudje, a ne, poleg ateistov seveda in drugih oblik brezbožnikov, če se te so v resnici, pravi Krišna, rakšasim asurim čeiva, prakritim mohnim šritaha. Da so te krvosesi, dobesedno se tako izrazi krvosesi, in mi živimo v času krvosestva. In to vidimo v vseh okoliščinah okrog sebe. To je zdaj še posebej izražen. Živimo v času krvosestva. Ljudje uživajo v trpinčenju drug drugega. Ne, tudi države v bistvu uživajo v trpinčenju ljudi. Na tem svetu primanjkuje človečnosti in topline. In to, torej, kaj primanjkuje? Primanjkuje srca. Ljudje nimajo več srca za sočloveka. Nobenega usmiljenja. Nobenega usmiljenja. Delujejo, želijo v bistvu delovati kot nek stroj. Oziroma se sami izgovarjajo, da so samo kolesce v državnem stroju. Ja. No, kakorkoli že, takšni so, kot tle pravi, rakšasim asurim cheva. Se pravi, njihova narava je krvoseska in demonska in se zatekajo k slepilni božji naravi. Ja. Mislijo, da je ta svet vse, kar je, in da z nekim uspehom v tem svetu, da bojo postali srečni. Jasno se jim vse izjelovi, Mogaša Moga Karma No Moga Gyana Vicheta. Vse se jim izjelovi in ostanejo praznih rok. Ne samo, da ostanejo praznih rok, vse gorje, ki ga zadajajo drugim živim bitjem, bo prišlo nadnje. Za vsako stvar. Hare Krishna. In ni dobro biti na njihovem mestu. Ja. Se pravi, naše življenjsko poslanstvo mora biti toplina in usmiljenje, sočutje in neka človečnost in ne
da smo del stroja, ki trpinči druga živa bitja. Ja, ok. In v nasprotju s temi krvosesi in demoni so mahatme. Mahatme. Mahatma je tisti, mahatmanas tumam parta, devim prakritim ašita. So tisti, ki se zatečejo v božanski naravi. Medtem ko duratme se, ali kot jih, kot jih Krišna prej imenuje, mude, neumneži, bedaki, norci. Se pravi tisti, Krišna označi tiste, ki se, ki so zaverovani v materijo in v moč v materialni energiji, v materialnem svetu. Tisti, ki se zanašajo na to, jih Krišna označi za norce. Ja, za norce. In če jih, če naredimo kontrast med mahatmo in temi norci, so torej to duratme, ali tisti, ki imajo dušo daleč od Boga. To pomeni duratma. Mahatma je velika duša in duratma je nizkotna duša, tista, ki se pravi živi v svetu iluzije. Ki živi v svetu iluzije. Ja. No, mahatme se za razliko od duratem ali mud zatekajo k božanski energiji. K božanski energiji. Ja. In se ves čas posvečajo vdanemu služenju Vsevišnjemu Gospodu. Ja. To je značilno za mahatme. No, in potem Krišna pojasnjuje, kako ga lahko mahatma, se pravi vzvišena duša, vedno in povsod vidi v vsem, kar ga obdaja. V vsem, kar ga obdaja. In on je bistvo vseh žrtvovanj. In on je duša vesolja. On je izvor vseh ved. On je cilj. On je naš pravi prijatelj. On je izvorno seme vsega. On je tisti, ki pošilja in zadržuje dež. On daje toploto. In on je posebljena smrt in rojstvo vsega. Ja, in nesmrtnost v vsem. Ne? Skratka, in potem govori o ljudeh, ki se držijo vedskih napotkov, napotkov svetih spisov, samo ne držijo k čistemu vdanemu služenju, ampak imajo nek sebični interes. Torej, ohranjajo svojo pritak bavo, ločeno zavest od Boga in skušajo z izkoristiti svete spise za neko svoj ločeni sebični interes. In govori o tem, kako te častijo razne polbogove, zato da bi se dvignili na rajske planete in tam uživali v nebesih. Ampak ta nebesa ravno tako niso večna. Pravzaprav tudi krščanstvo, če dobro pomislimo, da, čeprav tega ljudje ne vedo, večinoma, ne, običajni kristjani to ne vedo, mogoče kakšni teologi, še to so redki, da sveto pismo loči med nebesi in Božjim kraljestvom. Med Božjim kraljestvom. No, in nebesa so, lahko bi rekli, nek dober kraj, kamor odidejo pravični in pobožni. Medtem, ko je Božje kraljestvo ali duhovni svet kraj, kamor odidejo tisti, ki se uspejo povezati z absolutnim svešnim gospodom, z Bogom, v ljubečem vdanem služenju ali z bhakti. Z bhakti. In namen bhakti joge, namen našega gibanja je ljudem dati čisto zavest, čisto bhakti. Čisto bhakti. In namen Bhagavad Gita, kakršna je, je dati ljudem čisto bhakti. In pojasnjuje, da te, ki grejo pač v nebesa, se morajo spet vrniti. Znova in znova se vračajo v ta svet. Ja.
In problem je v tem, ker na rajskih planetih je, v nebesih je uživanje na veliko večji ravni, kot kar je v tem smrtnem svetu, kjer živimo zdaj. In zato, ker ostane ta želja, ta izkušnja zapisana v njihovi podzavesti, v subtilnem telesu, imajo izraženo močno željo po uživanju. In ker ta svet ne ponuja takih užitkov, kot si oni predstavljajo, da bi jih moral, se veliko krat, to pojasnjujejo čarje, veliki učitelji, se veliko krat zatekajo grešnim načinom uživanja. In jasno, to jih popelje v peklenske oblike, v trpljenje, a ne? Zato ker grešen pomeni zgrešen. Pomeni način delovanja, ki povzroča trpljenje duši in drugim živim bitjem. Oboje, a ne? Se pravi, škodovanje sebi in drugim živim bitjem. To pomeni grešno delovanje, a ne? Da zgrešimo svoj cilj in naš cilj je biti srečen. Ne? In neko zadovoljstvo, čutno zadovoljstvo v tem svetu nam sreče ne more prinesti na nobenem primeru. Še najmanj tako vrstno trpljenje, ki prenaša trpljenje drugim. Ja. In zato se potopijo v neko trpljenje, a ne, ki ga povzročajo svojim delovanjem, to je zakon akcije, mislim, delovanja in posledice. No, in potem se zaradi tega očistijo nekako svoje grešne miselnosti in spet pridejo do človeške oblike, se spet posvetijo po božjemu delovanju in grejo spet v nebesa. In smo kot na neki gugalnici, ki se gugamo iz nebes v peklo, ne, in tja in nazaj. Medtem ko namen ved in vsega tega znanja, višjega znanja, je, da nas dvigne iz tega ponavljajočega se rojevanja in umiranja, iz te gugalnice med nebesi in peklom, in nas dvigne na transcendentalno raven. Na raven čistega, ljubečega, vdanega služenja Bogu. Ja. In namen Bhagavad Gita, kakršna je, smo rekli, namen gibanja za zavest Krišne, je, da se začnemo tega zavedati. Ja. To je najpomembnejše poslanstvo. Najpomembnejše poslanstvo, da ljudi dvigne na transcendentalno raven. No, in potem pojasnjuje, da za tistega, ki pa se posveti tako takšnemu čistemu vdanemu služenju, ananya ščente antamam yejanah pariupasati, tesham nitya vyuktanam yogakshema vahamyaham, pa on prenaša vse, kar potrebujejo in varuje vse, kar imajo. Ne? Krišna osebno prinaša vse, kar potrebujejo in varuje vse, kar imajo. Ja. To je zelo pomembno, da se zavedamo, da na poti duhovnega razsvetljenja, če se mi resno posvetimo temu, ne bomo nikoli prikrajšani. Ne bomo nikoli prikrajšani. Vse bomo dobili, kar potrebujemo. In vse bomo imeli, kar imamo, ne? Potrebujemo v življenju. Zavesene. Ja. In tisti pa, ki častijo razne polbogove, v resnici častijo samo absolutno vsevišnjo božansko osebnost, ampak na nepravi način. Zakaj častijo samo Boga v resnici? Zato, ker Bog, potem pojasnuje, je uživalec vseh žrtvovanj in askeze. Pravi, aham hi sarva jagyanam, Bog tača pravo evača. Jaz sem tako uživalec, kakor gospodar vseh žrtvovanj. Se pravi, vsake naše čaščenje, tudi nekih drugih živih biti, recimo kot imajo najstniki polepljene stene z raznimi filmskimi igralci, pevci,
športniki in tako naprej. To je izraz osnovne potrebe duše po čaščenju. In kot drugi slavijo, a ne, odrasli slavijo ne vem koga, razne politike, tudi filmske igralce, bog ve koga, a ne, bogataše in take stvari. V resnici slavijo samo Vsevišnjega gospoda. Vsevišnjega gospoda. Ampak na nepravi način. Zato ker imajo, ker nimajo fokus osredotočen, niso osredotočeni na Vsevišnjega gospoda, ampak so osredotočeni na neki neskončno neznaten drobec božjega veličastja. A ne. In ker so osredotočeni na neznaten drobec božjega veličastja, se v srcu, v zavesti povežejo z njimi. In torej dosežejo podoben cilj, kot ga imajo ta živa bitja. A ne. In ker zdi sodobni idoli, a ne, če se tako izrazim, politiki, pevci, igralci, športniki, so večinoma dosti grešni, a ne. So večinoma dosti grešni. Je tudi njihov cilj, torej svet grešnikov. Ja, kar je grozno, a ne. Torej poln trpljenja, poln stisk, a ne. Ljudje so polni stisk. Ljudje so polni stisk. Baje je večina ljudi po 50. letu, predvsem žensk, na pomirjevalih, a ne. Večina, več kot 50%. Medtem ko moški so zapiti. Moški so zapiti, a ne. Se pravi, tudi če ne izgleda, da so zapiti, skozi ga malo cukajo, a ne. Ja. Torej, sama žalost, a ne. Kamorkoli se obrnemo, je sama žalost. Zato je nujno, da sami se dvignemo nad to žalost, nad to sivino, nad to bedo tega sveta, tudi če je veliko denarja, kaj je to, to je še zmeraj beda. Tega sveta in se povežemo v ljubečem oddaljenem služenju Vsevišnjemu gospodu, z samim Vsevišnjim gospodom, tako, a ne. Ja, torej, kaj je edina prava oblika sreče, edina prava oblika zadovoljstva, notranjega zadovoljstva, notranje sreče, notranje neke radosti, odprtosti do Boga, do vsega sveta, a ne, da nisi zakrčen, ampak si radosten, odprt, da z tega stvarstva, da vsega, kar nas obkroža, in presegaš vse to, je ljubeč odnos. Ljubeč odnos. Samo ljubeč odnos to omogoča. Ljubeč odnos s Vsevišnjim gospodom. Nič drugega, pravzaprav. Vse drugo nas naredi zakrčene sužnje. Vse drugo nas naredi zakrčene sužnje. No, in to Krišna pojasnjuje, da tisti, ki se ne zavedajo tega, da je on gospodar vseh žrtvovanj in živalec vseh žrtvovanj, da vsekakor padajo svojega položaja. Se pravi, oni ne bojo ostali na isti ravni, kakor so, ampak bojo padli svoje ravni. Ja, tatve nataš, če ven ti ti. Ja, se pravi, če ven ti pomeni padejo. Torej padejo. Ni tle debate, ali padejo, ali ne padejo, v kakšnih okoliščinah padejo. Padejo torej. Ne, to je sodba samega Vsevišnjega gospoda. Ja, in potem pojasnjuje, da tisti, ki častijo polbogove, grejo k polbogovom, tisti, ki častijo prednike, grejo k prednikom. In tako naprej. Skratka, kot smo že rekli, dosežejo isti cilj, kot ga imajo njihovi vzorniki, njihovi idoli. Medtem, ko gospodje bhakte se družijo s samim Vsevišnjim gospodom in postanejo po naravi enaki njemu. Povej mi, s kom se družiš in povej mi ti, kdo si. In če se družimo z absolutno vsevišnjo božansko osebnostjo, postanemo po naravi enaki vsevišnji božanski osebnosti. Torej postanemo popolnoma transcendentalni. In to lahko, to ni šele neka obljuba posmrtnega srečnega življenja, ampak je, kot smo rekli, pratyaksha vadarmam dharmyam.
To je nekaj, kar izkusimo že zdaj v tem življenju. Ja. Ok, tukaj imamo nekaj vprašanje od Jožice Lepečnik. Kaj pa, če še vedno nismo dorasli temu, da bi vsak trenutek posvetili Vsevišnjemu? Dobro vprašanje. Če temu nismo dorasli, vede govorijo o tem, Bhagavad Gita to poudarja. V 12. poglavju to govori zelo sistematično, nekaj smo govorili že v 8., ampak v 12. govori Majeva manadacva, maji budim navešaje, navesiše si majeva, te urdvam, a sam še. Pravi, najprej govori o tem navodilu, kot smo rekli, da ves čas posvetimo svoj gospodu. Nenehno mislimo nanj in bomo vsekakor se povezali z njim v transcendentalnem ljubečem služenju. Zdaj pa, če tega nismo zmožni, kot pravite tukaj, če še vedno nismo dorasli temu, da bi vsak trenutek posvetili Vsevišnjemu, pa pravi, a ta če tam samadatum naša knoši ima istra. Se pravi, naša knoši, tisti, ki tega ne morejo, da bi ves čas posvetili, vsak trenutek posvetili Vsevišnjemu. Abhyasa yogana tato mami chaptum dananjaya. In tem pa naroča abhyasa yoga yuktena, da se posvetijo urjenju. Bhakti yoga je pot urjenja zavesti, dokler se ne uspemo povezati z Vsevišnjim gospodom v ves čas. To pomeni, da redno mantramo, da se posvetimo rednemu mantranju. Vsako jutro ostanemo zgodaj in se posvetimo mantranju svetih imen. Ali pa, če smo kristjani, se posvetimo molitvi rožnega venca. Ali pa, če smo muslimani, ne vem, kako se reče molitvi, kjer imajo tudi oni neke oblike rožni venec, en molitveni venec. Skratka, da se posvetimo meditaciji sprošno, da bi se povezali z gospodom v ljubečem danem služenju. To je rešitev, ta abhyasa ali urjenje zavesti, vadba naše zavesti, torej sadhana bhakti. No in potem Krišna še naprej pojasnuje, tudi če tega nismo zmožni, te abhyase, tega urjenja, te vadbe, potem delaj zame, potem se posveti nekemu delu zame, bolj delujemo za Boga. In tako lahko tudi dosežemo popolnost, če delujemo za Boga. In če tudi tega ne moreš, potem delaj pač, kar počneš, kar delaš, ampak sadove svojega dela posveti meni. In tudi tako boš lahko duhovno napredoval. In tukaj se konča njegov napotek. Če tega ne zmoreš, pa nič. Pa kaj češ pa? Če nič ne moreš zame narediti. Niti nekih sodov svojega dela ne moreš meni nameniti. Pol ti ne morem več pomagati. Skratka, zmer obstaja. Krišna je odprt za vse stopne sposobnosti posameznika. Ok. V vsakodnevnih opravilih in obveznostih se preprosto zgodi, da pozabiš nanj, ker se osredotočiš na nalogo, ki jo moraš narediti. Ja. No, to je še dodatno pojasnilo prejšnjega vprašanja. Tako da ja, to je to, kar smo zdaj povedali. Kakšna je ta možnost. Se pravi, to je vadba. Recimo, zjutraj posvetimo dan gospodu, sprošno, da bi se ga lahko zmeri spominjali. In potem se posvetimo mantranju gospodovih svetih imen. In kar je pri tem izredno pomembno, je, da izklopimo telefon. To je en najbolj pomembnih praktičnih napotkov. Da se telefona ne dotaknemo sploh, dokler ne zmantramo vsega. Ja. Ker telefon nam ustvarja, tudi sami materialisti to ugotavljajo, tisti, ki hočejo biti uspešni, pravijo, da se ne dotakneš telefona najmanj eno uro, minimum, potem, ko vstaneš. Zakaj? Zato, ker telefon uči
možgane, da niso osredotočeni, da so raztreseni na tisoč in eno stvar. In če imamo naš fokus, našo osredotočenost raztreseno na tisoč in eno stvar, se ne moremo ničemer posvetiti zares. Ne? Torej, tudi če hočemo biti materialno uspešni, moramo telefon odložiti na stran. Se ga ne smemo pritakniti. Ne? Najmanj zjutraj. Ne? Zato, ker je zjutraj je dan, za, da osredotočimo svoje življenje v neko smer. Ne? V tisto, kar bi želeli iti. Če se hočemo posvetiti nekemu poslu, se moramo temu posvetiti. Ne? Če smo bakte, se moramo najprej pred poslom, tudi lahko razvijamo posel, seveda za Krišno, ampak še pomembnejše od tega je, da se posvetimo petju svetih imen. Ne? Da se posvetimo z vsem srcem petju svetih imen. Ja, zato moramo ostati dovolj zgodaj in izklopiti telefon. Ga odložiti na stran. To je en najpomembnejših napotkov na duhovni poti. Kdor se tega ne uspe držati, bo je njegovo življenje zelo plitko. Ne bo poglobljeno, ne bo poglobljene povezave, nemogoče. Ja. Ja. No, in zdaj smo prišli do današnjega predavanja. In 26. verza, 9. poglavja, ki je en najpomembnejših verzov v Bhagavad Giti. Hare Krishna. In pravi, patram pushpam palam to jam, yome bhaktya prayachati, tadaham bhakti upahritam, ashnami prayatatma. In kaj zdaj to pomeni? Če mi kdo z ljubeznijo in vdanostjo daruje list, cvet, sadež ali vodo, sprejmem njegov dar. Krišna zdaj tukaj pojasnjuje, ker dvakrat uporabi besedo bhaktya, z bhakti, z ljubeznijo in vdanostjo. Z ljubeznijo in vdanostjo. Ja, in Krišna želi od nas, da se povežemo v ljubečem in vdanem služenju. To je edina stvar, ki jo on pričakuje od nas. Nič drugega, nič drugega. Če hočemo v resnici vzpostaviti z njim odnos, če hočemo vzpostaviti z njim odnos. In on je tako navdušen nad tem, da sprejme naš dar. In to ni vse skupnače, ne? Patram, pušpam, palam, tojam, list, cvet, sadež ali voda. To ni vse skupnače. En list ni težko najdete. Ne? Še po zimi je kakšen list. Lahko gojimo kakšno rastlino doma, če najboljši tulasi, ki je gospodu najbolj pri srcu. To je sveta bezilika. In mu darujemo liste tulasi. Sveže lističe tulasi. Ja, sadež lahko tudi dobimo, ne, sadeže, razne vrstne sadeže, oreške in tako naprej. Cvet ravno tako se da dobiti. Ne. Ali vodo. Vodo pomeni zraven še mlečni izdelki prav upad. In sadovi raznih rastlin so tudi žita, ne, da so žita in mlečni izdelki. In mleko je zelo pomembni za duhovni razvoj in gi. Ravno tako za duhovni razvoj duše. Pravopad pojasnuje, da je mleko nujno za razvoj finih možganskih tkiv, da lahko razumemo transcendentalno sporočilo. Da ga ne razumemo popačeno, skladno s svojimi materialističnimi predstavami. Kar se veliko krat zgodi pri tako imenovanih duhovnih iskalcih, da si svojo naravno željo po transcendenciji začnejo prilagajati svojemu načinu razumevanja materialne stvarnosti. Ja. In zato so ujeti v napačne koncepte, ne morejo sprejeti nauka velikih učiteljev, mislijo, da so oni pametnejši od njih in zato ostajajo ujetniki materialne narave, iluzije. Ja.
In zdaj, kar je pomembno tukaj pri tem verzu, je, da mora biti naša daritev z ljubeznijo in danostjo, baktja, in ne samo daritev, da je naša, z ljubeznijo in danostjo, ampak da je tudi, pripravljena ta daritev z ljubeznijo in danostjo. Se pravi, po eni strani moramo darovati z ljubeznijo in danostjo, po drugi strani moramo pripraviti, daritev z ljubeznijo in danostjo. A ne. Se pravi, da ni dobro kupiti, hrane, ki je že pripravljena za daritev, ker ni ki ni bila pripravljena z ljubeznijo in danostjo za Vsevišnjega Gospoda. Če hočemo mi razviti ta ljubeč odnos. Ker gre za, meditacijo. Priprava hrane je v resnici meditacija za Vsevišnjega Gospoda. In ne samo za hrano, tudi za druge reči je naš fokus priprava za zadovoljstvo Vsevišnjega Gospoda. Ja. To je naš fokus. In to je bhakti. To je bhakti. Da razmišljamo o Gospodu, kako bi ga zadovoljili, in to pripravimo za njegovo zadovoljstvo. Tudi če je pokvečeno, če nismo kakšni umetniki, da bi ne vem kako lepo znali oblikovati umetniško naše izdelke. Ampak če je prisotna bhakti, je to, največje zadovoljstvo Gospoda. Naj dam za primer iz Mahabharate, ko je Durjodana, to je bil hudobni bratranec, Arjune, ki Arjuna je eden glavnih junakov, glavni junak pravzaprav Bhagavad Gite, poleg Krišne. Krišna njemu pojasnjuje Bhagavad Gito. No, in, Krišna je pred vojno na Kurukšetri, ker tale pogovor med Krišno in Arjuno se dogaja na Kurukšetri, šel k Durjodani, da, kot mirovni poslanec, da bi se izognil bitki. In, ker je Durjodana vedel, da je Krišna mogočna osebnost, ni verjel, da je Bog sicer, ampak vedel je, da je izredno močan in mistik. Mislil je, da je samo mistika, ne. In da ima neverjetno moč, je zanj pripravil neverjetno gostijo. Neverjetno gostijo. Pričakal ga je s kirtanom. Zato, ker je vedel, da je Krišna všeč petje njegovih svetih imen. Ga je pričakal s kirtanom. Sprejel ga je na zlat prestol, narejen samo za Krišno. Ne, se pravi, lahko bi rekli, da je bilo vse popolno, popolna oblika služenja Vsevišnjemu Gospodu. Kirtan, sankirtana, ne, skupno petje svetih imen, sprejem v njegovo čast in slavo, pripravljeno, cela gostija pripravljena samo v njegovo zadovoljstvo, zlat prestol, nov zlat prestol za Božje zadovoljstvo, vse namenjeno njegovemu zadovoljstvu. Ampak ni bilo baktja, ni bilo z bhakti, ni bilo z ljubeznijo in danostjo, ampak je bilo vse to narejeno s sebično preračunljivostjo. Je bilo to vse narejeno s sebično preračunljivostjo. Zato Krišna ničesar od tega ni sprejel. Ampak je šel k Viduri, to je svojemu bhakti, ki ga sploh ni pričakoval, in je dobil zelo skromno postrežbo. Ne. Tam pravijo, da ga je pričakala samo žena, ki je bila Vidurova žena, da Vidure sploh doma ni bilo. Je bila tako zmedena, da mu je darovala, lupke od banan, banane pa stran metala v svoji živčnosti, ki je prišel Krišna, ne napovedan v hišo, ampak Krišna je, ker je bilo darovano z ljubeznijo in danostjo, je jedel lupke, z velikim veseljem in navdušenjem. Ja. Torej, sporočilo tega verza je, da kako svoj fokus posvetiti Gospodu, tako da mu vse, kar nas obkroža, darujemo z ljubeznijo in danostjo. In da pripravljamo stvari s meditacijo
da je to namenjeno gospodovemu zadovoljstvu. Je to namenjeno gospodovemu zadovoljstvu. Ampak ne z nekega svojega sebičnega interesa, ampak zato, da bi gospoda razveselili. Z baktja, z ljubezni in danostjo. Jožica sprašuje naprej, hvala za odgovor, pa vendar se da izsiliti pri sebi, da delaš nekaj, kar nam narekujejo vedski nauki, ali lahko potuješ z njim v ljubezni s tistim, v čem se najbolj znajdeš z njim v preprostosti in zmožnostih. Ja, zdaj, če jaz prav razumem vaše vprašanje. Vedski nauki nam ne narekujejo ničesar, kar bi bilo v nasprotju z našo naravo. Lahko nam sicer ene stvari težko sedejo zaradi naše pogojene narave. To sicer ni naša narava, ampak je naša pogojena narava. Ampak je vse glih ta naša pogojena narava je močna. Recimo, petje svetih imen je ena od takih dejavnosti, ki ljudem večkrat težko sede. Ljudem večkrat težko sede. In sicer zato, ker zahteva fokus, zahteva osredotočenost, zahteva našo pozornost. In zato, da uspemo vzpostaviti odnos s Krišno, zahteva naše srce. Ampak sveto ime Nama Čintamana Krišna, Čaitanja Rasa Vigraha, Nitya Shuddho, Nitya Mukto, Binatvam Nami Namino. Purna Shuddho, Nitya Mukto, Binatvam Namino. Ja. Se pravi, sveto ime se ne razlikuje od samega Krišne. In je sam Krišna. Zato petje svetih imen, božjih svetih imen, deluje očiščujoče na našo zavest. Kot pravi verz Om, apavitrah pavitrovam, sarvavastanga taupudam, jaksmarit pundrikaksham, sabahyabhyantarakshuchi. Se pravi, če se spominjamo lotosookega gospoda, ki je jasno vse čist, ker je transcendentalen, se očistimo od znotraj in od zunaj svojo zavest. In petje svetih imen je v Kali Jugi edina možnost, da se zares povežemo s srcem Vsevišnjemu gospodu. Drugače, živimo v neki vrsti samoprevare. Češ, jaz se posvečam Vsevišnjemu gospodu, skozi mislim nanj. Čez cel dan. Ampak v resnici, če bi imeli nek merilnik našega odnosa z gospodom, da čez cel dan bi videli, da če se težko povezujemo s svetim imenom, da nismo prav dost uspešni v tem povezovanju z Vsevišnjim gospodom. In zato Krišna priporoča petje svetih imen v vseh duhovnih izročilih, v vseh verstvih. Tudi v Svetem pismu piše v psalmih, kdor kliče Božje ime, ta bo rešen. In vede pravijo, hrer nama, hrer nama, hrer nameva, kevalan, kalav, nastijeva, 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 gatira na ta. Se pravi, v dobi Kali ni druge poti, ni druge poti, ni druge poti, kot je petje Božjih svetih imen, petje Božjih svetih imen, petje Božjih svetih imen. Vsekakor, vsekakor, vsekakor. Ja. Se pravi, to je edina pot, je petje svetih imen. Ne glede na to, katera imena Božja so nam blizu. In tudi islamu poznajo 99 Allahovih imen, ki jih kličejo. Torej, Božje ime je vsebuje Sarva Shakti. Sarva Shakti. Pojasnjuje gospod Čaitanja osebno to pravi. Nam nam bahuda nidja Sarva Shakti. Tatrat Vitalni Amitak Smarana in Akala. Pravi, da vsebuje vse božanske moči sveto ime. Se pravi,
On je osebna Krišna, torej ima vse šakti, vse energije v sebi. Ja, in enostavno, če hočemo duhovno napredovati, se moramo povezati, se moramo naučiti povezovati s svetim imenom. Se moramo naučiti povezovati s svetim imenom. Ja, in to je glavni napotek v bistvu v Kali Jugi, ta vez s svetim imenom. Tudi zaobljuba duhovnemu učitelju, ki jo damo, edina duhovna zaobljuba je, da bomo redno mantri najmanj 16 krogov Hare Krishna Maha mantre vsak dan redno na rožni venec, na džapo, ne? Brez izjeme. Brez izjeme. Ja. Marcijem sprašuje, omenili ste, da Krišna sprejme daritev, ki je pripravljena ter darovana z vdanostjo. Mi lahko lepo prosim podali nekaj nasvetov, kako lahko kljub temu, da taka vdanost v nas ni prebujena med pripravljene daritve, čim bolj iskreno meditiramo na Krišnovo zadovoljstvo. Ja, zdaj, če naša želja, pravzaprav, da bi razvil ljubeč odnos z Bogom, je to že neke vrste dokaz, da gre za neko predanost Bogu. In zdaj, da lahko čim bolj iskreno meditiramo, kako bi Krišna zadovoljil, je spet s petjem svetih imen. Lahko si pojemo zraven sveta imena in poslušamo zraven predavanje o Bogu. Naprimer, o Krišnji. Recimo lahko se uživimo tudi, da to, kot recimo mama razmišlja, da bo za zadovoljstvo otroka skuhala gres. Naprimer, večina otrok ima rada gres. In razmišlja, da bo danes razveselila otroke in bo skuhala gres. In ko pripravlja, je že samo pripravljanje veselje, ker ve, kakšno veselje bo naredila svojim otrokom. Ja. In ravno tako lahko bakta meditira o tem, kako bo to, kar pripravljamo zanj, pa ni nujno, da je to gre za hrano, tudi za druge stvari, pravzaprav tudi naše življenje, ne, tudi naša služba, karkoli že, da to pripravljamo zato, da bomo v Gospodu prinesli veselje. Ja. In to je tudi del vadbe. Ne? Zato Krišna kar naprej to pojasnjuje. Abjasa, če date v iskalnik abjasa v Bhagavad Giti, bo velikrat omenjena. Abjasa pomeni vadba. Ne? Vadba. Redna vadba. O tem govori zelo velik poglavje. Kar naprej se ponavlja ta beseda v takšni ali drugačni sanskrtski obliki. Ne? V osmem, v poglavju, v številnih poglavjih pravzaprav. V šestem poglavju tudi. In tudi drugih poglavjih. Ja. Torej, vadba pa pomeni, da se nenehno vadimo v tem. Recimo, kot priporoča sveti Ignacij Lojolski v svojih duhovnih vajah, je, da si zamislimo, kako bomo se povezovali z Gospodom, kakšne svoje slabosti se bomo rešili, ki nas ovirajo pri tem, da bi se res vsem srcem posvetili Gospodu in potem se preverjamo čez dan. Naprimer, pri kosilu, koliko nam je uspel v času od jutra, ko smo ostali do kosila, se posvetiti Bogu.
recimo, koliko smo se uspeli posvetiti meditaciji, da pripravljamo stvari, da delamo stvari z tem namenom, da bi razveselili Gospoda. In potem zvečer, preden gremo spat, lahko spet premišljujemo o tem, kako nam je tisti dan uspel, od kosila naprimer naprej, se posvetiti temu, da bi svoje življenje posvetili Gospodu. A ne, torej gre za neko vadbo, za neko, čist dobesedno, za neko urjenje naše zavesti. A ne, ker naša zavest je naravno usmerjena stran od Boga, je naravno usmerjena na nek sebični interes, zaradi naše pritagbave, zaradi katere smo v materialnem svetu, ločene materialne zavesti. In zato moramo nenehno v bistvu uriti našo zavest. Uriti našo zavest. Zato je to gibanje za zavest Krišne. Gibanje za zavest Krišne. Ni gibanje za obrede, ki nas bojo povezali s Krišno, ampak je gibanje za zavest Krišne. Ker obrede lahko upravljamo tudi brez zavesti. Mantramo lahko brez zavesti. Se pravi, z mislimi smo nekje drugi, brskamo po Facebooku med mantranjem ali pa po ne vem čem. Zato je najpomembnejša stvar na svetu, da odložimo telefon in ga ugasnemo med mantranjem. Saj prekinemo vse signale, vse zvončklanje, da lahko pol vidimo, ko odložimo džapo, kakšno imamo sporočila, če že hočemo. Ampak, da takrat nas nič ne zmoti med petjem svetih imen. In to je najpomembnejša stvar. In potem bomo lahko tudi razmišljali čez dan, kako nam gre ta naša povezava z absolutnim Gospodom. Ja. In tako nam bo uspel iskreno se začeti povezovati s Krišno, ne? In delovati v njegovo zadovoljstvo. Ok. Zdaj, nažalost nimamo časa, da bi se resno posvetili naslednjemu verzu, ki je ravno tako en ključnih verzov Bhagavad Gita, ki ga moramo razumeti v pravi luči. Zato bomo se naslednjemu verzu posvetili naslednjič. Izredno pomemben verz je, to vam, in zato vam polagam na srce, da se priklopite naslednji četrtek, danes teden, torej to bo 23. December, dan pred božičnim večerom, tako da ste vsi vabljeni lepo. Zdaj, novega vprašanja nič ne vidim, tako da če bo še kakšno vprašanje se pojavilo, ga bom prav odgovoril, se ga bom videl čez teden. In zdaj pa vas vse lepo pozdravljam in Hare Krishna.